Luktine maze v Sočiju. In Janja Garnbret je olimpijska prvakinja. Roman Prevc proti dnu letalnice. Pogača, wow, champion. Slovenija evropskega prvaka je tukaj. Land of Champions. Zakaj? Ker smo že dvignili pokal. Kaj sploh pomeni biti šampion? Zame je najbolj šampionska domača hrana in domače sestavine. In v vsaki sestavini malo zemlje, malo sonca in naše gostoljubje. Cenimo ljubezen do dela. It's great here. I hope you get to see all the hotels. And everyone speaks English here. V eni uri si lahko na morju, v gorah, pa še kje vmes. Dobrodošli v Sloveniji. Tukaj se počutim varno. Seveda, saj smo ena najbolj varnih držav v Evropi. Navijači se veselimo vsakega, ko pride v našo dvorano. Več ko nas je, boljše je. Zelo pomembna nam je tudi tradicija. Ljubezen do košarke, generacija za generacijo za generacijo. Za vse generacije. Slovenci smo po naravi spontani. Pristni. Radovedni. Gostoljubni. Strastni. Pripravljeni. Res je, da smo majhni, ampak v športu znamo ogromno. Lepo Dončić na vzvrč. Kroj Darija Nikolića. Nikolić otvori Pavla. Lepo je zaključil trener. Dončić. He takes it all the way. The best team in European basketball for the first time in their history. Primož Roglič to the finish line. Olimpijsko medaljo. Vrh je tu, neverjetno. Zgodovinski uspeh slovenske reprezentance. No, to pomeni biti šampion.